V Pekingu se je včeraj končala gospodarska konferenca, na kateri so v 3 dneh ocenili gospodarske rezultate v letu 2017 in predstavili načrte prihodnjega gospodarskega razvoja. Kitajsko gospodarstvo se je v zadnjih 5 letih močno spremenilo. Pojavile so se nove gospodarske panoge, gospodarski razvoj pa je temeljil na inovacijah. Istočasno je vlada poskrbela za številne strukturne reforme, ki so državo pripeljale na prag nove dobe. 那么这次会议最重要的呢，就是他提出就是说我们这个中国的这种我们整个的这个国民经济建设呀，我们是进到新时代。这个新时代最重要的特征呢，就是我们要由过去的这种高速度增长要转到高质量增长。这个时候他就要求我们的这种发展理念，要求我们这个制定的经济政策，要求我们这个宏观调控的这种完善，是吧？全要围绕着这个高质量增长，而且高质量增长将会使中国经济应当说是一个继往开来，呈现一个更新的这样一个局面。 Sočasno z gospodarskimi spremembami potekajo tudi korenite socialne spremembe. Vse več Kitajcev živi v mestih, vseeno pa bo Kitajska poskrbela tudi za tiste, ki bodo ostali na podeželju. 现在有将近6亿人在农村，常住人口不算这个流动进城、外出务工经商的。如果到2050年，我们的城镇化率达到80%，那农村还有3亿人。 所以都是数以亿计的人在那里生产生活的地方，怎么能不把它建设好？我想这是一个中央从基本国情和经济社会发展的阶段性特征考虑的。 Modernizacija vse bolj prodira na podeželje. Sodobna kmetijska mehanizacija, znanje in storitve so sedaj na voljo tudi manjšim pridelovalcem. Inovacije v kmetijstvu višajo hektarske donose. 要实现农业农村现代化，不光是一个产业农业现代化，农村也要现代化，要能够让小农和现代农业的发展有机衔接，特别要完善农业社会化的服务体制完了让现代农业的技术装备能够覆盖小规模生产的农户，要去推动农村的这个1、2、3产业融合发展，发展农村新产业新业态，给农民创造更多的就业机会来增加收入。 Se je pa Kitajska danes odzvala tudi na poročilo Evropske komisije, ki Peking obtožuje prekomernega poseganja v alokacijo zemlje in kapitala, vpliva na cene proizvodnih faktorjev in tako vpliva na gospodarsko aktivnost. Kitajska odgovarja, da gre za neodgovorne obtožbe. 欧盟发表有关报告，对中国经济发展说3道4，巧立名目对中国采取歧视性和不公正的限制措施。 却绝口不提自己违反世贸规则的行为，这种坦然采取双重标准做法实在是太虚伪了。 Sicer pa Kitajska za prihodnja leta napoveduje reforme na ponudbeni strani gospodarstva, učinkovitejšo alokacijo virov, spodbujanje inovacij in zniževanje stroškov realnega gospodarstva. Državi se obeta tudi reforma nepremičninskega trga.